Gasilci imajo v 1. maju tudi zaradi nesreč pri kresovanjih običajno več dela, zato opozarjajo, da je prepovedano kuriti nevarne, vnetljive in eksplozivne snovi. Ogenj naj bo tudi ves čas pod budnim očesom odrasle osebe. In na kaj je še treba biti pozoren pri kurjenju kresov? Sandra Boršič. Deževno in oblačno vreme zadnje tedne, zato nižja požarna ogroženost, a... Še ni zagotovilo, da nam požar ne uide. Preden torej ti kupi kresov zagorijo, najprej dobro zaščitimo okolico s peskom ali kamni okoli kresa, da plameni ne uidejo, pa tudi z grabljami. Umaknemo suho travo. Je to fino, da zberemo tudi neko primerno mesto, da gledamo, da nismo nekje pod kakšnim daljnovodom, sama uspetina, da ni nek hripa. Ne. Le suhi les drugih odpadkov se ne sme kuriti, torej brez plastike, gume, nevarnih vnetljivih snovi. Sploh kakšne doze deodorantov, znajo pod vplivom temperature, jih zna tudi razpočati, eksplodirati. S tem pa se sam požar lahko razširi. Izogibimo se polivanju z raznimi naftnimi derivati, bencin, dizel, zaradi samih hlapov. Ko prežgemo, potem to burno zagori in največkrat pride glih pri prižiganju do samih poškodb in opeklin. V močnem vetru kresov ne zakurimo, medtem ko na javnih prireditvah za varnost poskrbijo gasilci, pa naj bi doma kresove čuvali odrasli. Da bo to res mirno za intervencijske službe, za same udeležence kresa, jaz mislim, da se dano, da smo zmožni tudi brez alkohola se zabavati. Po končanem kurjenju pa je treba ogenj z vodo povsem pogasiti, žerjavico prekriti s peskom. Če pa plameni uidejo izpod nadzora, takoj poklicati 112.